Profesor dr. Jože Nemec se je rodil leta 1943 v Sombotelu, otroška leta pa je preživel v Murski Soboti. Po končani gimnaziji v Mariboru se je vpisal in zaključil študij na Višji tehniški šoli v Mariboru, oddelek za elektrotehniko, smer šibki tok. Zatem se je vpisal na Fakulteto za naravoslovje in tehnologijo v Ljubljani, kjer je diplomiral na smeri tehnična matematika. Po končanem študiju se je leta 1971 zaposlil kot asistent na Višji ekonomsko-komercialni šoli v Mariboru. Istega leta se je vpisal na podiplomski študij na ekonomski fakulteti v Zagrebu, smer organizacija podjetij. Doktoriral pa je na ekonomski fakulteti v Ljubljani z dizertacijo Kreiranje relacijskih baz na osnovi teorije grafov. Leta 1976 je postal vodja računskega centra Jeklotehne v Mariboru, leta 1983 pa predavatelj na Višji agronomski šoli v Mariboru. Na tej ustanovi je predaval predmete matematika, statistika in računalništvo. Od leta 2011 pa je v pokoju. Murski akademik dr. Jože Nemec je matematik. Je tudi predaval na Rakičanskoj dislocirani enoti Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede Univerze v Mariboru in je bil torej eden tistih redkih pomurskih predavateljev v našem tistom programu. Zdaj, kdo pa je v penziji, pa je pravo, kaleko dela tudi kakšne druge stvari, tiste iz njegovega hobija, tisto, kaj je poleg matematike si gdara delo. Ena takšnih so seveda znamke. Je tudi aktiven član numizmatičnega društva in je tisti, kar mi lejko povemo fala, ko je ob stoletnici priključitve Prekmurja, Prekmurja dobilo svojo znamko, ko je recimo tudi Soboška gimnazija ob svoji stoletnici dobila svojo znamko. Zna pripraviti predloge in zna seveda tudi na kakšen način te predloge spraviti do odločilnih na pošte. No in ob toj priliki seveda tudi zahvala že vnaprej, kada je ob letošnjem svetovnem prvenstvu v Bolonji tudi pošta te veliki dogodek za Pomurje obeležila se svojo znamko. Gnes mu pa spoznali ene znamke, ker so pa povezane z njegovo raziskovalno potjo. Predstavo, da nam znamke, na katerih so gor raziskovalci, znanstveniki in tudi na tej način fej zanimivi način, prek znam, mo marsikoga na novo spoznali. Znamke so v preteklosti bile nujni sestavni del poštnih pošiljk. Prve znamke so prikazovale predvsem vladarje in državne simbole, kasneje pa so obeleževale dogodke, značilnosti države in predstavljale znane osebnosti. Danes znamke v veliki meri nadomeščajo nalepke, pisma pa elektronska sporočila. Kljub temu so znamke še vedno v uporabi in poštne uprave izdajajo znamke, ki predstavljajo značilnosti države. Na znamkah so velikokrat tudi znane osebnosti z kulturnega, športnega, pa tudi znanstvenega sveta. Te znamke so posvečene bodisi njihovim izrednim športnim dosežkom ali pa obletnicam rojstva. Zato je na slovenskih znamkah prikazanih le malo znanstvenikov, ki so delovali v novejšem času. V predstavitvi so prikazane znamke, posvečene znanstvenikom, ki so bili rojeni v 19. in 20. stoletju. Ker pošta izdaja znamke, posvečene znamenitim osebnostim, predvsem ob okroglih obletnicah njihovega rojstva, sta doslej izšli le dve znamki posvečeni osebam, ki so bile rojene v 20. stoletju. V programu pa je izdaja znamke posvečene doktorici Zori Janžekovič. Trije znanstveniki so prikazani na znamkah, če tudi znamke niso posvečene njim, temveč ustanovam in dogodkom. To so dr. Rajko Nahtigal, dr. Mitja Slevič in dr. Mihajlo Rostohar. Edini Nobelov nagrajenec slovenskega rodu še ni bil obeležen na slovenskih znamkah. Bil pa je na znamkah Avstrije, Demokratične republike Kongo in otočja Sveti Vincenci in Grenadin. Kitajska pa mu je posvetila razglednično dopisnico. To je drugače samo drugi del, bom rekel, predstavitve slovenskih znanstvenikov, ker če bi vse predstavil, bi bilo predolgo. Če grem na, zdaj pa kako pride do izdaje znamke. Zato boste videli, zakaj jih je tako malo.
da pride do izdaje znamke, morate recimo za 2 leti naprej dati predlog. Potem se sestane posebna komisija, ki sklene, ali bo prišel na znamke ali ne, s tem, da zahteva določene pogoje, da človek izpolni, to je recimo 100 let rojstva, še lepše je, če 150 let, če 200 let je idealno. Zdaj si pa zamislite slovenske znanstvenike, kako lahko pridejo na znamko, če morajo biti rojen pred 100 ali pa 150 leti. Zato je 20. stoletje bilo zelo malo napisano, ker samo nekaj jih je. No, in izjeme so edino športniki, tam pa če dobijo zlato medaljo na olimpijadi, izdajamo znamko. Vrstni red sem dal po letnicah rojstva, ne po, bom rekel, po smereh, ki so jih bili. In ne bom govoril toliko o samih osebah, ker so dovolj znane, ampak morda tudi kaj o znamkah. No, tale prva si zasluži samo to ime, da pač to pripombo, da je tako v Jugoslaviji kot Sloveniji šla, to je bil Miklošič, medtem ko drugi so v glavnem vsi šli samo na znamkah v Sloveniji. Potem tudi kot izumitelj sem dal Puharja, ki je bil znan po svojem postopku fotografije, vključil sem namreč tudi izumitelje. No, Puhar je poleg znamke šel tudi na kovancih in sicer za 3 evre, 30 evrov, na srebrniku za 30 evrov in na zlatniku za 100 evrov. Potem naslednji je misionar in raziskovalec Knoblehar. Morda je tudi najbolj potem znan, ne samo, da je raziskoval Afriko, ampak da je svojo zbirko podaril etnografskemu muzeju, ki ga še danes služi, ima, tako da ima Slovenija kar bogato zbirko tudi iz tega obdobja. Zopet naslednji izumitelj, Matija Živic, imel je idejo, da bi naredil helikopter z vodoravnimi rotori, ne tam na vrhu, ampak da bi vodoravno bilo. Če pogledate njegovo rojstvo pa smrt, veste, da je takrat so bili še motorji dovolj nezreli, da bi poganjali tako napravo in tudi po tistem ni noben več razmišljal o gradnji take naprave. Blaž Kocen je bil kartograf. Zanimivo je, da njegov pač tole atlas so prevedli v številne jezike, tako da je, kot pravi, 300 izdaj dosegal. Mislim, da je redko katera knjiga slovenska je toliko ponatisov, oziroma ne ponatisov, izdaj recimo dosegla kot tale. Zdaj bo Mičuta razveselilo. Dr. Jožef Štefan je tako na slovenski kot na tele avstrijski znamki, seveda obe naciji si ga lastita, ker je bil profesor na Dunajski univerzi, bil pa je Slovenec, ne, in Štefan Boltzmanov zakon je pa zato, ker on je ta zakon pravzaprav odkril, Boltzman ga je pa matematično obdelal. No, potem prijemo do jezikoslovca Pleteršnika, znan je njegov nemški slovar, ta je bil pravzaprav osnova za vse nadaljne slovarje nemškega jezika v Sloveniji. Tukaj na znamki je obkrožen z svojimi sodelavci in zbiral, kot je že rečeno, iz časopisja Slovenske besede. Še en jezikoslovec Škrabec, ki je pač objavljal esej, ali kakorkoli že rečemo, o slovenskem jeziku v reviji Cvetje zvrtov svetega Frančiška. Se pravi, bil je, bom rekel, zelo zagnan, da se slovenščina uveljavi v lepi obliki. Zdaj prejmo do botanika Pavlina, ki je bil direktor tudi botaničnega vrta in avtor herbarijske zbirke. Ta je pa manj poznan v Sloveniji, to je Anton Bezenšek,
ki se je uveljavil kot scenograf, skušal je narediti enotno scenografijo, bom rekel, vseh slovanskih jezikov. Nekako drugod ga niso toliko sprejeli kot v Bolgariji, oziroma najprej je bil imenovan za profesorja v Zagrebu s tako mizerno plačo, da se ni dalo z njo preživeti. Bolgari so mu pa dali kar boljšo plačo in zato je deloval ves čas v Bolgariji in zato tudi manj znan pri nas. In Bolgari so njemu v spomin izdali znamko. Potem je še en izumitelj, to je Ivan Bajde. Njegova klavirska harfa se ni uveljavila iz zelo preprostega razloga, ker je v istem času so izumili fonograf in seveda je bilo boljš poslušati fonograf kot pa harfo, pa pol gramofonske plošče, ki so bile uspešnejše, kot pa da bi nekdo igral na harfo in seveda ni prišel do izraza. Matija Murko, slavist, zopet je bil precej v tujini, tako da je morda pri nas njegovo delo manj poznano. Zdaj prejmo pod izumitelja Puha, prvič na avstrijski znamki, pol zgore sta dve slovenski, ampak njegove motorje so prikazovali tudi druge države, recimo Bolgarija, Nikaragua, Avstrija, to je tist moped, ki ga je delal potem po licenciji Tomos in je kar na veliko znamkah, sključno z njegovim predelavo v ladijski motor. Še tu je nekaj znamk, tam je znamka njegove tovarne, ki žal ne obstaja več. Od spodaj se vidi, najprej je bila združena z Štajer Puhom, danes je pa to tovarna Magna. Še kot zadnjo, razglednična dopisnica z njegovim avtomobilom in pa most, ki se po njem imenuje. Prijemo do prvega arhitekta, ki je bil na znamki, to je Max Fabiani, znan arhitekt, ki je deloval predvsem v Štanjelu na Krasu. Morda njegovo najbolj znamenita delo oziroma ideja je bila, da je po vojni razrušene hiše obnavljal tako, da je ohranil zunanjost, notranjost je pa predelal in danes to tudi delamo z vsemi drugimi starejšimi gradbami. Zadnji tak primer je recimo cukrarna v Ljubljani, kjer je notranjost totalno drugačna, kot je bila včasih. Friderik Pregl, edini slovenski Nobelovc, ki je dobil nagrado za kemijo, ker je izumal pa izrazil tehnico, ki je tehtala na milijoninko grama natančno, kar je bil za tiste čase neverjeten dosežek in seveda omogočil boljšo analitiko. Eno tehnic je tudi podaril Ljubljanski kemijski fakulteti. No, tu je še na dveh znamkah, ena iz Grenade, druga pa iz Konga in pa razglednična dopisnica, ki so jo izdali Kitajci. Naslednji arhitekt, zopet ni treba v njem nič kaj dost govoriti, Jože Plečnik, to je prva znamka, jih je več. Tu je prva slovenska znamka ki je, in za zanimivost nekaj znamk je prišlo ven tako, da je bil samo srebrn tisk. Se pravi, nekaj pol jih je padlo ven in te so veliko dražje seveda kot pa tiste, ki so kompletne in tam je Tromostovje njegovo. Narodna in univerzitetna knjižnica na jugoslovanski znamki in pa na razglednični dopisnici pošte Slovenije. Še Plečnik na bloku s tremi znamkami in seveda bil je na 500 tolarjih in danes ga srečamo njegovo katedralo Svobode na 10 centih. In za konec še češke znamke, tam je njegova cerkev srca Jezusa v Pragi, potem znamka z njegovo upodobitvijo in z vinjeto te cerkve v sredini, ter dopisnica z Praškega gradu. Naslednja jugoslovanska znamka je literarni zgodovini doktor Prijatelj. Zdaj so pa tri znamke, kjer so znanstveniki zato, ker so inštitucije na znamkah. To je profesor Nachtigal,
ker je bil prvi predsednik SAZU-ja, druga znamka, ki je povezana s Prekmurjem, dr. Slaviča, ki je bila izdana ob 100-letnici priključitve Prekmurja, in tretja znamka dr. Rostoharja, ki je na znamki, ki je šla ob 75-letnice univerze, skupaj z takratnim županom Hribarjem in advokatom Majeronom, se pravi trije, ki so se zelo angažirali za to. Potem Vurnik, pomemben je njegov koncept delavskih hiš v Mariboru. Potem prejemo do prve žene, Angela Piskernik, ki je botanik. Trije umetnostni zgodovinarji, in vsi so bili rojeni istega leta, zato so tudi na isti znamki. Se pravi, Cankar, Molepa, Stele. Tu je zopet, bom rekel, malo fizike, Herman Potočnik, pionir raketne tehnike, zgoraj na slovenski znamki, zgoraj spodaj je avstrijska znamka in pa avstrijski ovitek prvega dne. Danes bi bila verjetno, morda celo v komisiji, epidemiologinja in bakteriologinja doktorica Amalija Šimec. Potem doktor, to je prva ženska z dvema doktoratoma, Slovenka Melita Pevec-Stele, se pravi knjižničarka in zgodovinarka. Tu sta dva bloka, vsak bo rekel, zakaj dva, iz zelo preprostega razloga, enaka sta, razlikujete se samo v napisih, pa vrstnem redu zastav, namreč to je skupna izdaja Slovenije in Argentine, se pravi, zgornja je argentinski blok, spodaj je slovenski blok. Najbolj znani zgradbi, kjer je sodeloval pri projektiranju, je Tržnica in Abasto in pa stadion Boca Juniors, glede na včerajšnji dogodek, morda zanimivo, da je tudi povezan. Zdravnik dr. Božidar Lavrič, ki je bil tudi navdušen filatelist, znana je bila njegova zbirka prvih slovenskih znamk verigarjev. Dr. Anton Trstenjak, prleški rojak. Potem meni ljuba znamka, pa Mičetu, tu je na Maxi Karti, ki je izdala fakulteta za matematiko in dekan je to poskrbel, to je Mičo Slavinec. Tale Maxi Karta je izdelek, kjer je razglednica, znamka in pa žik in vsi ti morajo biti povezani. Potem je zopet še antropologinja, ki je pa delovala v Paragvaju in letos je bila razstava njej posvečena v Ljubljanskem etnografskem muzeju, to je Branislava Sušnik. Predvideni v prihodnosti so ženske na znamkah, se pravi te tri, Majer Kanski, Alma Sodnik, Sabina Praprotnik, in naknadno, moram reči, da sem tudi imel prste vmes, Zoran Žekovič. Leta 23 pa izidejo dr. Josipu Plemlu znamka in pa dr. Frideriku Prelgu kot slovenskemu temu Nobelovcu. Fizik Anton Peterlin je bil na znamki na razglednični dopisnici. Grem hitro skozi. Potem dr. Žarko Dolinar, tu so Hrvatje izdali razglednično dopisnico. Tam sem dal še eno sliko, se je še 200. In pa dr. Plečič, kot prvi rektor Univerze v Maribor na osebni znamki. In hvala za pozornost. Ste vedeli, da je slavni astronom Johannes Kepler, ki mu je bilo posvečenih že več kot 30 znamk različnih držav, preživel v času protireformacije nekaj mesecev kot begunec v Petajncih?
Da je Slovenec Lovro Košir 31. decembra leta 1835 predlagal takratnemu predsedniku dvorne zbornice, pristojnemu za pošto v Ministrstvu za finance, predlog reforme za nov postopek in način obračunavanja s kontrolo materijala ter frankiranju pisem z umetno pritrjenimi kolki. Njegov predlog je bil zavrnjen in zato je v Angliji išla prva znamka 6. maja leta 1840 na predlog Rolanda Hilla. Da je na področju nekdanje Jugoslavije ob kralju Aleksandru, kralju Petru in Titu največkrat upodobljena osebnost na znamkah Nikola Tesla.